to še dvakrat. Najprej bi dopolnila naslov mojega prispevka. Naslov nosi Razmislek o usmrtitvah, pravzaprav bi bil bolj primeren naslov Razmislek o spominu na usmrčene in umrle žrtve vojne, te, o katerih smo pravkar poslušali. Danes je že kolega Gavrič, pa tudi nekateri drugi govoril o totalitarizmu, o totalitarnih režimih, o njihovem načinu delovanja in o tem, kako ti avtoritarni, zlasti pa totalitarni režimi na različne načine obračunavajo s posamezniki, skupinami, organizacijami, različnimi manjšinami, med njimi tudi zlasti narodnimi manjšinami, ki dejansko ali pa tudi domnevno samo ogrožajo njihovo oblast. Kolega Gavrič je tudi omenil to, da je značilnost teh totalitarnih režimov, da pravzaprav začnejo dokaj milo in fašistični in nacistični režim sta prišla, kot vemo, na oblast z volitvami, potem pa to svojo represijo stopnjujejo. Tako je italijanski fašistični režim vse od prevzema oblasti leta 1922 nasilje stopnjeval, ampak hkrati ga je pa že vse od začetka izvajal na dveh ravneh, in sicer nad lastno politično levico v Italiji, ki je bila njegov politični in seveda tudi ideološki nasprotnik, in tudi kulturni genocid, kot sta to poimenovala kolegica Milica Kacin, ki je tu med nami, in italijanski državški kolega Elio Apih, oba člana oziroma Milica predsednica Slovensko-italijanske kulturno-zgodovinske komisije. Ta kulturni genocid je izvajal zlasti nad slovensko in hrvaško, nekaj manj pa nad nemško in francosko oziroma avstrijsko in francosko manjšino. Podobno je ravnal po letu 1933, ko je prevzel oblast tudi nacistični režim. In kot sem že rekla, prej omenila sta oba to represijo stopnjevala, in ta je z agresijo in okupacijo ozemlja drugih držav, ki se je začela že leta 1935 z napadom Italije na Etiopijo in ki so izsledile potem v naslednjih letih vojne, ki so seveda kulminirale v drugi svetovni vojni. V teh vojnah je to nasilje preraslo v množično ubijanje, v katerega so bile seveda vpletene vse strani. Represijo je stopnjeval tudi stalinistični režim, ki je tudi, kot vemo, posegal po ozemljih drugih držav. To množično ubijanje pa je po koncu druge svetovne vojne, lahko rečemo, izvenelo v maščevanju zmagovalcev nad poraženci, v Jugoslaviji in nekaterih drugih državah, pa tudi v represiji, ki so izvajale nove komunistične oblasti nad dejanskimi ali domnevnimi sovražniki, ideološkimi, političnimi nasprotniki na obmejnih območjih, zlasti na tistem z Italijo, pa tudi nad tistimi, ki so nasprotovali spremembi meje in priključitvi tako imenovane julijske krajine k Jugoslaviji. V Sloveniji in v sosednjih pokrajinah imamo zaradi vsega tega dogajanja veliko simbolnih prizorišč usmrtitev, umiranja, pokopov, žrtev, totalitarnih in avtoritarnih režimov in seveda druge svetovne vojne. Naj naštejem samo nekaj. Bazoviška Gmajna, kjer so bili ustreljeni na smrt obsojeni na prvem tržaškem procesu septembra 1930, strelišče na občinah pri Trstu, kjer so bili ustreljeni na smrt obsojeni na drugem tržaškem procesu decembra 1941, prizorišča množičnih pravkar omenjenih streljanj talcev, kot so kaznilnice, Stari Piskar v Celju, mariborski sodni zapori, Draga pri Begunjah, prizorišča streljanja, Frankolovo, Gramozna jama. Simbolično je tudi pokopališče v Gradcu v Avstriji, kjer so pokopani tako streljeni talci, a tudi nekateri padli partizani, med njimi borci pohorskega bataljona. Potem imamo tu še fašistična koncentracijska taborišča na Rabu, nacistična označevalna taborišča
kot so Auschwitz in tako naprej, ampak tudi Rižarna v Trstu, ki je simbol trpljenja tako slovenskih in italijanskih pripadnikov osvobodilnega gibanja, pa tudi judov, zlasti državskih judov, in potem imamo seveda tudi kraje usmrtitev in pokopov po vojni, usmrčenih, kot so Teharje, Kočevski Rog, Huda jama, Tezno pri Mariboru, pa tudi rudniški jašek pri Bazovici. Zdaj bi pomenila samo nekaj, spomnila bi na nekatere izmed teh. Italijanski fašistični režim je oktobra 1929, to se pravi 7 let po svojem prihodu na oblast, izvedel prvo smrtno kazen nad pripadnikom manjšine, to je bil član organizacije Tiger, to se pravi te organizacije kratice Trst, Istra, Gorica, Reka, zato vemo dejansko vsi v Istri, Vladimirjem Gordanom. Nekaj manj kot leto kasneje, septembra 30, so bili pred posebnim sodiščem za zaščito države kot teroristi, obsojeni in nadmajni pri Bazovici, na to ustreljeni 4 člani borbe. To je tržaška veja organizacije Tiger in sicer Ferdo Vidovec, Franc Marušič, Zvonimir Miloš in Ales Valenčič. Strelski vod so sestavljali pripadniki fašistične prostovoljne milice za državno varnost, milicija volontarja per sicurezza nazionale, ampak te usmrtitve so široko odmevale v evropski in svetovni demokratični javnosti, ki je bila seveda takrat leta 30 še občutljiva dejansko tudi za posamezne smrti, za razliko od tega, kar se je dogajalo kasneje, ko je bilo teh smrti preveč. Bazovica pa je že leta 30 postala simbol protifašističnega odpora slovenskih in zlasti Slovencov, pa tudi Hrvatov. Danes je Bazovica seveda simbol boja primorskih Slovencev proti fašizmu in na raznorodovanju. Po letu 1945 pa je Bazovica dobila še drug simbolni pomen. V tako imenovano bazoviško fojbo, to je namreč jašek zapuščenega rudnika, naj bi bili domnevno vrženi mnogi od tistih, ki so jih maja 1945 na Tržiškem in Goriškem aretirali jugoslovanske oblasti. Tu se ne bi spuščala v polemike o tem, ali so v tem jašku dejansko smrtni ostanki teh povojnih pobitih in koliko jih je. Tu so ocene zelo različne od enih, ki trpijo, tam ni nobenega od teh, do številk, ki so navedene po nekje tam okrog 3000, 2700-3000, ampak kakorkoli vemo, da dejansko je bila velika večina teh aretiranih po aretaciji kmalu izpuščenih, drugi so bili usmrčeni v nekaj dneh po aretaciji, mnogi od teh pa so bili deportirani v Jugoslavijo, ker so bili usmrčeni ali pa so umrli, pa se pravi iz različnih vzrokov, v taboriščih vojnih bojevnikov in v zaporih. Med pogrešanimi je veliko sodelavcev fašizma in kolaboracije z nemškim okupatorjem, tudi pripadnikov preomenjene prostovoljne milice za državno varnost in simbolno je, da je med njimi v dokumentih najti podatke tudi za 40-letnega Tržačana, ki se je po kapitulaciji Italije priključil milici za teritorijalno obrambo, to je bila naslednica prejšnje fašistične milice v času Salojske republike in za katerega je v dokumentih, kot sem rekla, navedeno, da je bil pripadnik voda, ki je leta 30 v Bazovici izvršil smrtno kazen nad temi 4 slovenskimi protifašisti. Ampak, po drugi strani je med temi pogrešanimi tudi 93 pripadnikov finančne straže, ki so v Trstu sodelovali v ustaji italijanskega narodno-osvobodilnega odbora konec aprila 1945 in ki dejansko zginejo in tudi več protifašistov. Italijanska republika, kot sem že prej rekla, ne glede na polemike o tem, ali koliko je tam okupanih in ali sploh so, je leta 1992 Bazoviško fojbo proglasila za državni spomenik in tako je v bistvu ta postala simbolni kraj spomina na vse tiste, ki so bili pogrešani potem, ko so jih maja 1945 aretirale jugoslovanske oblasti.
Na teh obeh simbolnih krajih, pri Bazovici, to se pravi pri spomeniku streljenim tigrovcem in bazoviški fojbi, ki sta po nekem čudnem naključju zelo blizu drugemu, vsako leto prirejajo spominske slovesnosti, ki so množično obiskane. Prvih se udeležujejo Slovenci z obeh strani meje in tudi nekateri, kot jih lahko imenujemo, demokratični Italijani, drugih zlasti Italijani in seveda tudi predstavniki italijanskih oblasti, to je pač nacionalni spomenik. Tako Slovenci kot Italijani in že vrsto let tudi predstavniki uradnih italijanskih pa tudi slovenskih oblasti pa sodelujejo na spominski slovesnosti žrtvam nacističnega taborišča v Tržaški Žarni, ki je sedaj preurejena v muzeju. Če so povojne demokratične, italijanske, pa tudi avstrijske oblasti, za razliko, lahko rečemo, deloma od nemških, dolgo sistematično brisale zgodovinskega spomina, nasilje nad Slovenci, fašizem, nacizem in zlasti vojno dogajanje, tudi vlogo italijanske države kot okupatorja ali pa prispevek slovenskega osvobodilnega gibanja na avstrijskem Koroškem, ki tudi na osnovi katerega je Avstrija ni bila razumljena kot sodelavec po vojni seveda, ampak kot žrtev nacizma, pa je bilo na slovenski oziroma jugoslovanski strani povojno dogajanje potisnjeno v pozabo. O tem se vrsto let ni ne pisalo, ne javno govorilo, jugoslovanska država tudi nikoli ni objavila podatkov o pobitih, niti o času in kraju smrti obvestila njihovih svojcev. Torej tudi na tej strani selektivno brisanje zgodovinskega spomina, sicer upravičeno opozarjanje na fašistično, nacistično in vojno nasilje, a obenem zamolčevanje ali pa minimiziranje tega povojnega dogajanja, pa tudi, kot smo danes tudi o tem nekaj slišali od kolega Podveršiča, nasilja partizanske strani med vojno. Razprave o povojnih usmrtitvah so v 80 letih postopoma prodrle v javnost, po letu 90 so na krajih teh povojnih usmrtitev v Sloveniji tudi v spominske slovesnosti, ki se jih poleg drugih udeležujejo tudi predstavniki oblasti. Te slovesnosti in sploh dogajanje okrog teh povojnih usmrtitev so medijsko ponavadi zelo dobro pokrite in tako dejansko ostajajo v široki zavesti slovenske javnosti. Ob tem pa je zgodovinskega spomina, ne rečem zgodovinarjev, ampak ljudi širše javnosti v luči polemik o državljanski vojni in povojnih usmrtitvah vse bolj izginja vedenje o tem, da so med vojno, kot je omenila kolegica Deželakova, največ smrti povzročili okupatorji nemški, mačarski, italijanski in, kot smo videli po podatkih, tudi zlasti nemški. Tako so vse bolj pozabljali na fašistična koncentracijska taborišča, kot so Rabona, Sedniči, Bisko, Monigo in tako dalje, na nacistična taborišča, kot so Auschwitz, Mauthausen, Ravensbrück, Dachau in tako naprej, v katerih je umrlo več kot 10.000 Slovencev. Spominske slovesnosti pri spomeniku na pokopališču v Gradcu, ki je na dan spomina na mrtve, ta spominska slovesnost postaja vse bolj stvar svojcev ubitih in organizacije zveze borcev. Podobno je tudi s prizorišči streljanja talcev in spominskimi slovesnostmi v koncentracijskih taboriščih, naprimer na Rabu, Auschwitzu in drugih. Ob tem bi spomnila, in o tem je bilo že tudi nekaj govora v referatu kolegice Deželakove, na enega od vrhuncev medvojne represije, to je na represijo nemškega okupatorja na slovenskem Štajerskem v letu 1942, ko je prišlo do množičnih streljanj talcev, ki pa so bili sodelavci takih in drugačnih osvobodilnega gibanja, to se pravi ne klasični talci in deportacijami svojcev teh partizanov in teh ustreljenih talcev v koncentracijska taborišča, zlasti v Auschwitz. Med temi svojci je tudi posebna skupina tako imenovanih ukradenih otrok, ki se sicer tako množično ne pojavljajo med žrtvami. Otroke teh družin so namreč ločili od staršev in so jih poslali v posebna taborišča na tako imenovano prevzgojo, to se pravi ponemčenje,
dojenčke z dobro rasno oceno je prevzela nacistična organizacija Lebensborn, ki je delovala v okviru SS-a in je skrbela za rejo in za posvajanje tako imenovano rasno ustreznih otrok. Te slovenske dojenčke so nato dajali nemškim družinam. Ukradenih otrok je bilo okrog 600, večina se jih je po vojni vrnila, nekatere pa je pač to nemško okolje uspelo asimilirati. Že pri omenjenem talcem so smrtne kazni izrekli tik pred ustrelitvijo, in sicer jo je izrekel komandant varnostne policije in varnostne službe na tako imenovanem spodnjem Štajerskem. In nekaj časa jim je bilo dovoljeno, da so v zadnjih trenutkih svojega življenja lahko napisali poslovilna pisma. Po 2. oktobru 1942, ko so v Mariboru ustrelili 143 talcev, pa pisanje teh poslovilnih pisem ni bilo več dovoljeno, saj so namreč dosegla ravno nasprotno raven, nasprotni učinek od tistega, ki ga je pričakoval okupator, namesto strahu, so namreč pri ljudeh vodila upornost. Tako je bilo med nacistično okupacijo na Slovenskem Štajerskem ustreljenih 1590 talcev, med njimi je bilo 82 žensk. Te so streljali samo v prvih 2 letih vojne, nato pa so jih pošiljali v koncentracijska taborišča. Daleč največ talcev bilo ustreljenih leta 1942 in pravkar je, mislim, da je zdaj že zaprta, no, pred kratkim, 2. oktobra, je bila v Muzeju narodne osvoboditve v Mariboru odprta razstava ravno na to temo z naslovom Danes sem bil obsojen na smrt, talci na Slovenskem Štajerskem 41-45. In če grem zdaj na malo bolj, kako naj rečem, konkreten nivo, bi navedla samo en primer, Hrastnika, ki je imel leta 1942 okrog 6000 prebivalcev in tam je po leti 1942 Gestapo aretiral več kot 50 aktivistov Osvobodilne fronte. To so bili v veliki večini mladi ljudje, med njimi ni bilo nobenih voditeljev ali komunistov. Za 2-3 mogoče se navaja v virih, ampak pravzaprav to v bistvu ni pomembno, da so bili pripadniki spoja. Ti mladi ljudje so pač zbirali hrano, trosili letake, trosili so tudi neke žebličke, da bi preprečili, da bi pač kamionom počeli gume in tako naprej. Tem aretacijam so sledila streljanja, tako so v Celju 22. julija ustrelili 7 Hrastničanov, 30. julija 17, 15. augusta 15 in je to v Mariboru 2. oktobra še 5, skupaj torej 44. Med njimi je bilo 27 mlajših od 25 let, eden je bil ustreljen 10 dni pred 18. rojstnim dnevom. Med temi ustreljenimi je bilo 6 žensk in tukaj bom spet navedla njihova imena. To so bili Ljubljana Lenko, ki je bila stara 50 let, Marta Babič in Alojzija Babič, ki sta jih imeli 20, Justina Govejšek in Ana Slokan 19, Ana Matek pa 18 let. Navedla bi še primer Pavla Zadolgoša, ki je bila takrat stara 15 let in pol in se ravno zaradi tega zadnji moment, 2. oktobra se namreč že pripeljali v Petičje z namenom, da bo tudi med ustreljenimi, ampak potem so jo ugotovili, koliko je stara in se poslali v zapore na grad Bor. Kot je bilo omenjeno, je Gestapo takrat podobno kot drugod na Štajerskem aretiral tudi sorodnike teh ustreljenih talcev iz Hrastnika in jih poslal v taborišče Auschwitz, kjer jih je umrlo 24, umrla pa je tudi ena deklica v otroškem taborišču in sicer maja 1943. Naj ob tem dodam, da tem ustreljenim hrastniškim talcem in njihovim umrlim svojcem, za razliko na primer od spomenikov na Bazovici in podobnih, tudi v času, ki je temeljil na tradiciji narodno-osvobodilnega gibanja in seveda tudi revolucije, niso postavili spominskega obeležja
V tem času so namreč vse preveč slavili zlasti junaštva partizanskih bojev in tako tudi svoje mrtve razporejali v kategorije prvorazrednih, ko so bili padli partizani, in drugorazrednih, kot so bili talci in pa zlasti interniranci umrli v koncentracijskih taboriščih. In če se na koncu vprašamo, kaj pa danes v samostojni in demokratični Sloveniji. Pred več kot 10 leti, ko so se začela ukvarjati z vprašanjem tako imenovanih fojb, sem enega od člankov naslovila z naslovom genocid ali kaznovanje fašističnih zločinov. To se pravi za eno stran samo nedolžne žrtve, krive le tega, da so bili Italijani, za drugo le pravično kaznovanje fašistični in vojni zločinci. Ko pa analiziramo, kdo so bili umrli, se nam razpre široka paleta usod ljudi in mislim, da je zdaj že čas, da v zgodovinski spomin sprejmemo vse naše in naše in nedolžne.